Skozi današnjo oddajo nas bodo na saneh popeljali sibirski haskiji. Prelistali smo jedilnike prebivalcev živalskega vrta v Ljubljani. Svetujemo, kaj storiti, če naš ljubljenček predebel. Današnjo oddajo pričenjamo v zimski idiliji na Rogli. Družili se bomo s psi, pasjo vprego, ob meni pa je gospod Petasi. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Kdo naj jo bo danes vlekel? Ja, danes bomo peljali z psi pasme sibirski haski. To so psi, ki so že stoletja uporabljajo namen pasje vprege. Prej, ko ni bilo možnosti mehanizacije motornih vseni in podobne, so bili glavno prevozno sredstvo na Aljaski in odročnih pokrajinah Sibirije in drugih področjih, kjer je veliko snega. Sedaj jih pač uporabljamo v športne namene in v veselje njihovih lastnikov in drugih obiskovalcev. Koliko sibirskih haskijev imate vi? Mi imamo ponavadi tam 12-13, trenutno jih imamo 15, ker smo letos ekipo ukrepili za 4 mladiči. Za vprego pa uporabljamo ponavadi 6 psov in ti psi morajo biti res v vrhunski formi in vedno se najde kakšen, ko mu pač trenutno ni všeč za delo, in ga pač ne uporabljamo v tistem trenutku. Rekli ste, da morajo biti vlečni psi v vrhunski formi, kako pa jih pripravite na to? Ja, mi se s psi ukvarjamo celo leto. Veliko izkoriščamo tudi njihov temperament, ker so oni zelo živahni in se igrajo sami v ogradi in s tem ustvarjajo kondicijo. V jesenskem času pa pričnemo tudi z vožnjami. Sploh sedaj, ko imamo nekaj mladih psov, je treba malo več. Kako je pa s prehrano? Verjetno tudi ta mora biti primerna zimskemu obdobju in delu. Mi našim psom v večini kuhamo. Kuhamo meso, testenine in polento. Zraven pa dopolnjujemo z briketi, ki pa morajo biti res kvalitetni v tem obdobju, ko delajo. No, preden zaprežemo sani in se odpravimo na vožnjo, pa se bomo preselili v ljubljanski živalski vrt. Pogledali bomo, kako hrano za svoje živali pripravljajo tam. Za živali v živalskem vrtu pripravljamo hrano po principu, kaj jedo v naravi. Se poskušamo temu čim bolj približati, kar pa ni lahko. Ni lahko predvsem zaradi tega, ker dejansko nimamo na voljo sestavin oziroma vrst hrane, ki jih imajo one na voljo v naravi. To pomeni, da moramo z sestavo jedilnikov se čim bolj približati naravni sestavi, kar pa ne pomeni, da gre tudi za enake sestavine. Danes bomo pripravili tukaj obroke za 3 vrste živali, in sicer za semirje, mačji pando in žirafe. Zdaj bomo pripravili obrok za mačji pando. Najprej bomo natehtali 200 gramov briketov. Pa 100 gramov grozdja. Obrok za semirje.
Narezala bom sadje pa zelenjavo, pa tudi natehtala ga bom. Danes imajo na jedilniku hruško, banano, cikorjo, pa kuhane testenine, pa papriko. Za žirafo pa imajo pa danes na jedilniku jabolko, pa listno zeleno, pa listje suho. Pravzaprav se jedilnik žiraf po zimi ali pa poleti ne razlikuje bistveno, mogoče samo v sami količini hrane je razlika, medtem ko sestavine ostajajo skoraj enake. In sicer, kot že omenjeno, je lucernino seno osnova, potem zelo pomemben del so veje, s tem, da poleti gre za sveže veje z listi, po zimi pa za sveže veje pač s popki, oziroma samo listje poskušamo nadomestiti z suhim, se pravi posušenim listjem. To pomeni, da ga kupujemo pravzaprav pri proizvajalcih, ki proizvajajo čaje in podobno, tako da gre to za kvalitetno posušeno listje, ne pa recimo v smislu pograbljenega listja iz gozda, ne. Potem kot dodatek, bom rekla, sladica za žirafe so posamezne vrste sadja in zelenjave. Narezano je to na manjše koščke. Zraven dodamo še to omenjeno suho listje, pa tudi brikete. Gre za posebne brikete, ki so pripravljeni prav za žirafe. Pomeni, da je večja vsebnost vlaknine. Podobno sestavo imajo torej kot listje v naravi, samo da gre za bolj suho komponento njihovega obroka. Sajmiri so vse jede živali, s tem, da je njihova bistvena vrsta hrane so žuželke. In sicer v naravi sajmir poje tudi do 300 majhnih žuželk na dan. So pomemben vir beljakovin. Po drugi strani pa jedo v naravi tudi sadje, določene cvetove, vršičke. V živalskem vrtu in pa deloma ponudimo tudi žuželke, ki so spet zelo pomemben prehranski enrichment, ker žuželke dobijo žive in si v bistvu tudi morajo potruditi jih uloviti, pač raztrgati in pojesti. Potem pomembno je, da je več obrokov na dan, tako da sajmirjem dajemo 5 obrokov na dan, ker so to majhne živali, praktično porabijo za iskanje hrane ves dan, tako kot mnoge rastlinojede živali. Mačja panda je pa v bistvu res prehranski specialist iz več vidikov. Gre praktično za po svoji anatomiji za mesojedo žival. Prebavila so takšna, kot jih imajo mesojede živali. Deloma so rastlinski prehrani prilagojeni le zobje. Imajo recimo meljaki in predmeljaki večje grizne površine, tako da lahko uspešno preživečijo bambus, ki je njihova osnovna prehrana. Ravno iz tega razloga so bile v preteklosti v živalskih vrtovih pande napačno hranjene. S hrano, ki je bila primerna za vsejede živali ali pa celo za mesojede. Priporočilo prehrane so bambusove veje, ki naj jih imajo te živali na voljo stalno. Kot nadomestek bambusa so pa specifični briketi. Kot sladica
spet sladica, je pa sadje, s tem, da naša panda ima rada praktično samo grozdje. Takole pse smo vpregli, tudi en krog že segreli. Kako pa sestavite to druščino, ki vleče sani? Verjetno je pomembno, kdo je s kom v vrsti. Ja, to je največji del. Izbrati dobro ekipo, jih postaviti na pravo mesto je od tega odvisen kompletno uspeh. Imaš pse, ko so zelo močni, zdržljivi, ampak niso za čelno pozicijo. Tako da, dokler imaš dobre pse na prvem mestu, lahko delaš. Če mogoče bolj pojasniva, pa predstaviva same pse. 6 psov je zdaj tukaj v vpregi. Kdo so in zakaj so na tej poziciji, kjer so? Prednji dve sta Lina in Baba. To so psice, ki starejše 8-9 let in res obvladajo to delo. Stojijo tudi, recimo, sedaj, ko stojimo, bi oni kar šli nekam, če ne morejo naprej, pa levo, pa desno, ampak oni točno živejo, katero smer mora iti in kak jim bomo rekli, bojo šle naprej. Za njima je ena mlada psička, ki se še uvaja, zraven tudi Ajša, ta rjava, to je tudi psica, ko jo že imamo pri nas skoraj 10 let. In kamot bila tudi na vodilnem, je pač danes, ker je taka neagresivna, pa to, ker ona, ko je spredi zraven nje, se še včasih malo igra, pa to in pol taki bolj temperamentni psi to ne tolerirajo, ampak pol pa zgubi malo veselja, ji moramo malo pustiti, da se zadaj sta pa Charlie pa Tika, malo večja psa, močna, in Charlie verjetno ne bi bil primeren za spredaj, ker Tika pa sigurno, ona je pa taka, tudi kljub temu, da bi lahko takoj spredaj
na sprednjem mestu. Kako dolgo pa lahko tečejo? Kakšna je njihova kondicija? Na Aljaski imajo tekmo Iditarod, ko pretečejo približno 10 do 14 dni, 2000 km. To je kar 200 km na dan. Pri nas to ne delamo toliko, ampak 1 uro pa res z veseljem tečejo. Če pa opaziš, včasih tudi odvisno od vremena jim ni, pač ne vozimo, ne moreš to, nimaš nobenih sredstev prisile, pa nič, da bi in je to popolna odvisnost od povezanosti vodnika in svojih psov, ki jim morajo brezpogojno zaupati, tako kot ti njim, če se hočeš peljati. Prav je, da predstaviva še samo opremo, na kakšen način so psi vpeti in kakšne so sani? To so takšne lesene, malo bolj, ker mi privažamo turiste in otroke, so to malo močnejše sani. Lahko bi bile tudi kot tovorne za šport, imajo dosti lažje sani, ker tam je pač vsaka deka se poznajo isto kot pri konjih, da je vse skupaj čim lažje in da čim hitreje teče. Potem je tu prega, to so vrvi, v katere so psi pripeti, Vsak pes pa še ima svojo oprsnico, ki mu je nataknemo tik preden, da gre na teren. Nepogrešen pripomoček je tudi sidro, to je tako kot ročna zavora, če greš, če se ti kaj zapletajo psi in kaj podobnega, stopiš in lahko greš naprej. Vi ste predlagali, da jaz lahko danes to poskusim. Kaj moram vedeti? Ja, nič ne rabite veliko. Jaz vas ocenil kot dobro športnico, tako da, kar se tega tiče, upam, da mi ne boste padli iz sani, Kar se pa prege tiče, pa je to moje delo, Oni me tukaj zaupajo, tako da bojo tudi vas popeljali okrog. Lahko poskusim? Lahko. Takle, stopite gor. Če bo šlo prehitro, potem malo zapremzati, drugače pa samo veselo. Pripravljeni, močno se držite. Krog smo uspešno prevozili, no tile sibirski haskiji so v odlični kondiciji. Za vse domače ljubljenčke, še posebej pse in muce, pa tega ne moremo reči. Lastniki jih včasih kar preveč dobro hranimo. Kaj storiti, če je naš ljubljenček predebel? Poglejmo. To je zelo dobro vprašanje. Jaz ponavadi povem, ker sama debelost pri malih živalih, se pravi pri kužkih, pri mucah, je zelo nezaželena, tako kot tudi pri ljudeh. Prinaša za sabo ogromno nevšečnosti z nepravilnim delovanjem žlez, z nepravilnim delovanjem lokomotornega sistema zaradi prevelike teže in še bi lahko naštevali kako in kaj. Res je, da pogost vzrok debelosti je nepravilna prehrana. Najpogostejši. Mogoče sem pustil malo rezerve za tiste živali, katere so bolane hormonalno, ki imajo težave z žlezoščitnico in tako dalje. Ampak najpogosteje je vzrok v kalorično prevelikih obrokih. Ali je teh obrokov preveč, ali so kalorično previsoko nastavljeni in pa dodatki v obliki raznih čokolad, piškotov, bombonov ali kaj podobnega. Kužike imajo namreč to zelo radi, in nekateri lastniki si mislijo, vse ni problem, malo krofa danes, malo piškota in tako dalje, to je narobe. To ni v redu, ker tako se nabirajo kalorije in tako prihaja potem tudi do debelosti.
Ta psička, ki imam tule, mogoče ne moreva še govoriti o neki debelosti, ampak je prav primer, pri katerem je potrebno razmisliti. Psička je stara 3-4 leta, sterilizirana in se je začela počasi rediti. In za lastnike je zdaj zelo važno, da v tem času nastavijo pravilen obrok, kaloričen, glede na njene potrebe in so tudi pri tem zelo vztrajni. Ta vztrajnost prav in doslednost, načelnost pri hranjenju se potem obrestuje z tem, da žival ne dobiva prevelike telesne teže. Ker, če pogledamo vnaprej, če se to ne bi zgodilo, pri pseh se nabira maščoba predvsem na hrbtu in na trebuhu. In postajajo kar široki, res trebušček spodaj, fejst, poln maščobe, okorni in potem seveda vse posledice zaradi težav z jetri, z sladkorjem, za trebušno slinavko in za vsem ostalim. Mogoče samo na kratko, da omenim, trebušna slinavka pri mesojedih živalih ni organ namenjen presnovi ogljikovih hidratov. Se pravi, kakršnakoli čokolada, ki je tako ni primerna za pse, ostale sladkarije tudi čim manj, skoraj da nič. Kako pa to narediti, je pa pogosto zelo težavno, ker kužka ni enostavno shujšati. Potrebno se je posvetovati z veterinarjem, kateri ima izkušnje za tem, da nastavi kalorično vrednost, katero lahko žival poje, da svetuje tudi, kako to postoriti, katero hrano uporabiti in enostavno biti, tako kot sem že prej rekel, načelen in res dosledno vztrajati pri tem. Živali so pametne. Če mi nastavimo zdaj dietno hrano, ne bo jedla, mogoče en dan, tudi drugi dan še ne. In bo vztrajno težila lastniku, daj mi nekaj drugega. Ne. Tu moramo ta kompromis, se pravi, da ji ne ugodimo, ker ko enkrat sprevidi, da ji ne damo druge hrane, bo vzela tisto hrano, katero pač smo ji dali na račun tega za ohranjanje telesne teže ali pa celo za hujšanje. Preselimo se na jugozahod Kitajske. Skupino 17 lemurjev v živalskem vrtu Kunming so nedavno preselili v posebno ogrado in jih vključili v program za hujšanje. Lemurji, ki sicer živijo na Madagaskarju, so v kitajskem živalskem vrtu zaradi obilice dobre hrane in premalo gibanja pridobili preveč teže. Zdaj so jim na majhnem otočku v živalskem vrtu uredili center hujšanja. Še skok v Južno Ameriko, v Kolumbijo. V rezervatu za divje živali rojena opica, ki meri zgolj dober decimeter, sodi med nočne opice in potrebuje 24-urno oskrbo. Zato poskrbi skrbnica v rezervatu. Todo el tiempo sí, yo me lo llevo para la casa y pues de noche también le estoy dando comidita cada 3 horas y en las mañanas pues me vengo en bicicleta de mi casa al trabajo y así pues empiezo las labores común y corriente. Opičjega mladička so našli zapuščenega ob cesti. Ko je prišel v center, je tehtal le 100 gramov. Marta je v preteklih letih poskrbela za vrsto drugih mladičkov. Ko bo samček nočne opice zrasel, ga bodo seznanili z drugimi predstavniki njegove vrste. Bueno, va a estar el bebé en este plan canguro hasta que tenga las condiciones físicas. Después se va a hacer acercamientos con hembras de su misma especie para comenzar a hacer el relacionamiento y que una hembra lo adopte y siga con su proceso de maduración normal. Če bo šlo vse po sreči, bo kmalu lahko zaživel med vrstniki v amazonski džungli.